Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Do lokalnih volitev so samo še 4 dnevi, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Šport je politika. Zakaj v politiki ni več športnikov, se sprašuje novinar RTV Slovenija Slavko Jerič. Mi mu odgovarjamo, da šport je politika. Tako kot v politiki, gre tudi v športu čedalje bolj za oblast in denar. Dekubertenova načela so zmeraj bolj samo še opomba pod črto. Sedaj pa se lotimo 39. oddaje legendarne 6. sezone Faktorja na TV3. Resnice boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali, politika je kurba, kako pošteni so naši politiki. Politika je čedalje bolj zgolj in samo še biznis. Ali gre za pošten ali umazan posel, nam bosta povedala naša stalna komentatorja, Darko Mršič in Janez Zupan. Darko, Janez, dobrodošla v Faktorju. Dobro večer. Najprej me zanima vajeno mnenje, koliko še v politiki nasploh, posebej pa še v politiki pri nas, velja tisto načelo, poštenje velja. Ja, če jaz začnem, torej, se mi zdi, da v politiki nasplošno poštenje velja, že dolgo časa ni nek faktor, ki bi bil nekako razlog za to, da so politiki na vrhu te hierarhične svoje lestvice. Torej, nekako bolj veljajo tam neke velistična načela, torej, da cilj posvečuje sredstva, torej, da se nekako prilagodiš situaciji in s tem potem dosežeš mogoče tisto, kar je dobro za ljudi, mogoče tisto, kar je dobro zate, mogoče pa tisto, kar je dobro za državo. Vsekakor pa, da te postavi, torej sredstva, ki te postavijo na nek vrh nečesa, neke hierarhije. Mm-hmm. Tako da poštenje je pa je ali pa ni tisto, kar je vodilo. Mm-hmm. Darko? Ja, midva sva bila oba dva v strankarski politiki, Aljuš, in če izhajamo iz tega, moje neko stališče je, da je ta slovenski politični prostor nekako strankokratski. Če že pogledamo v samem odnosu med ljudmi v strankah, kaj se dogaja, predvsem na tem levem polu, kjer ne bi še vladal nek pluralizem znotraj stranke, naj bi, od sestav list do nekih notranjih borb, sporov, že vidimo, da cilj opravičuje sredstva že do svojih tovarišev ali strankarskih kolegov, kakorkoli jih imenujejo, kaj šele navzven v nekih potem procesih političnih ali nekih operativnih, v sistemih, nekih podsistemih državnih. Tako da me ne čudi, mi je pa tudi všeč to, da si rekel, ali je politika pošten posel. Politika je predvsem posel. In v poslu se gre včasih tudi čez trupla. Kdor to razume, je na žalost pri nas uspešen politik. Kdor gre z nekim srcem pa idealom, prej ali slej pogori, prej ali slej ga povozijo znotraj strankarskih struktur, ravno te, ki razumejo to, da je politika posel in da mogoče včasih ta poštenost na vzven, ki jo vsi seveda naj bi kazali, naj ne bi bila tisto osnovno vodilo in merilo, in tisti, ki se tega zavedajo, ponavadi tudi pridejo v neki tej negativni selekciji na vrh in na pozicije. In to se seveda reflektira potem na celotno delovanje sistema, družbe in tako naprej. Ja, kdaj je po vajnem mnenju zdaj politika ratala čisti biznis, če jo prav razumem? Ne? Ker na začetku ob osamosvajanju in tako v prehodu v demokratični sistem smo imeli neke drugačne, se mi zdi, svetlejše, višje cilje, ideale. Od kdaj zdaj to, recimo, kako bi rekel, realno politično, če se tako izražim, ocena, ne, da gre v bistvu za čisti biznis? Se mi zdi, da to ni samo problem neke slovenske politike oziroma teh teženj, ki so bile 91. izražene, pa mogoče se danes zdijo neuresničene. Se mi zdi, da je že skozi vso zgodovino človeštva oziroma zgodovino, ki je zapisana, lahko opažamo podobne tendence, torej, da se torej oblast zlorablja za neke parcialne interese, mogoče skupine, mogoče čist lastne, osebne. Že od mezopotamcev naprej se to dogaja in kolikor je vzvodov za to, da se to preprečuje, torej, da se na nek način to mili ali pa da se kaznuje ali pa da se omejuje, toliko lahko politika potem dejansko lahko poštena in tudi dobra. Ne? In
Seveda skozi zgodovino je večkrat so te usponi in padci, torej takrat, ko rata vladar, tiran, ko neha delati za dobro ljudstva, sicer je lahko zelo uspešen, ampak krati je pa ta njegova vladavina precej kratkega diha, njegova v smislu tega ali njegovega klana, ali njegovega osebnega, recimo čisto individualnega. Tako da te želje oziroma te sanje, ki smo jih imeli 91. Mm-hmm. so seveda lahko lepe sanje, so pa utopistične, ne? Ker popolna oblast najbrž ne obstaja, še manj pa obstajajo popolni oblastniki, kar se nam skozi vso zgodovino, kratko slovensko, dogaja in tudi imamo zelo dobro prikazane te stvari. Mm-hmm. Ja, zdaj, z mojega stališča mogoče celo ni potrebno, da je nek vrhunec nepoštenja to, da pride do nekega sistema absolutističnega ali tiranskega. Uh-huh. Včasih je mogoče celo bolj boleče, ko vidimo to neko demokratični sistem, ki naj bi bil, deluje pa v spregi z vsemi sistemi, podsistemi, mediji, korporacijami. To je včasih bolj boleče kot nek tiranski sistem ali nek režim, avtokracija, ki od zgoraj na vzdol z neko majhno kasto ali z eno osebo nekako vodi državo. Mislim, da je bolj boleč to nepoštenje, ki se zažre vse pore družbe. In če se vrnem še na to tvoje vprašanje, kdaj smo prišli do te neke faze, jaz mislim, da tam ravno tih 91. pa vseh teh nekih preskokih je bil občutek in tudi resnično je bilo bolj mogoče bolj čista politika, ker so ljudje, ravno to, kar sem prej omenil, šli z nekim idealom pa iz idejo v uh-huh. angažma politični. Danes pa že, evo, če spremljam zdaj malo lokalne volitve, že s temi od neodvisnih list do nekih slučajnih obrazov na nekih listah od županov do občinskih svetov, lahko, če dobro poznam, lahko razberem, kaj je njegov interes, da se je angažiral ne mm-hmm. samo v nekih etabiliranih strankah, ampak tudi v teh neodvisnih listah se točno vidi, recimo, kdo je prišel sem, da bo skrbel za nek parcialni interes svoje interesne skupine, mogoče svojega lokalnega okolja, ne pa na splošno družbe. Tako da smo res po moje prepredeni s tem interesnim udejstovanjem v politiki. Ja, zdaj, številni verjetno grejo v politiko zato, da bi zaslužili. Ne? Ti si, Darko, imel pred dnevi en relativno enigmatičen tweet, ne? V katerem si spraševal predsednico socialnih demokratov Tanjo Fajon, če je to pravna država in tako naprej. Ne? Če nekdo pač ustanovi SP, tako je potem, ko njegov prijateljica, prijatelj postane pač resorni minister. Na kaj si ti v bistvu tukaj namigval? Ne? Se zdaj vidimo na ekranu. Če 10 dni po formiranju vlade odpreš SP in takoj dobiš pogodbo z ministrstvom, ki ga je prevzela tvoja prijateljica, a je to cool? Ne? Mislim, sploh, če gre za ministrstvo za pravosodje. Zakaj gre v resnici, Darko? Ja, mene predvsem pač preseneča to, da je visoko moralna, kot se predstavlja Dominika Švarc Pipan. Yeah. To se pravi 19 dni po formiranju vlade, 1.6. mislim, da je bila formirana vlada, če sem prav yeah. pogledal, 20.6. je bil odprt SP Andreja Omerzela, njenega koroškega kolega, njenega kolega v prejšnjem kabinetu pravosodnem, ki sta si zelo blizu po mojih informacijah iz SD. Odprl je SP, ki naj bi sodeloval z ministrstvom in vidim, da ima tudi že neka nakazila po Eraru. Tako da me predvsem to boli, zakaj te, ki se postavljajo kot neke visoko moralne osebe, ki se ne bodo rokovale z nasprotnikom ali z opozicionarjem iz nekih svojih moralnih načel, po drugi strani pa evo, na pravosodnem ministrstvu, ki bi mogoče moglo biti steber tistega poštenja pa pravde, prava, se dogaja to vsem na očeh, mislim, to lahko vsak preveri in evo, nekega odziva ni bilo ne strani PR-ja, ne strani
gospe ministrice in voditeljice socialnih demokratov. Ja, važno, da biznis laufa, ne, se kaj bi se odzivali. Janez, zdaj, koliko je zdaj te morale, koliko je ta morala, o kjer je zdaj tudi Darko govoril, sploh še zlagana? Ne? Včasih se mi zdi, da če je kdo preveč moraliziral, se mu je to lahko omaščevalo. Ne vem, če pomislim, bivši predsednik vlade Miro Cerar, ne, on je šel tudi z neko moralo in etiko v politiko, pa se je pol izkazalo, da ni čist tako in je plačal za to neko določeno ceno politično na volitvah in tako naprej. Ampak danes se mi pa zdi, da je pač čisto vse eno, že, kdo se predstavlja za nekega poštenega politika, glede na to, kaj se mu potem dejansko dogaja z njim. Se ti strinjaš te? Se zelo strinjam s tem, da najprej treba seveda povedati, da ga ni politika, ki bi rekel, ja, jaz sem pa nepošten, jaz pa nisem moralen, jaz pa nisem poven nekih dobrih lastnosti, takšnih in drugačnih. Tako da... Mogoče Zmago Jelinčič je še najbližje tema. Okay. On reče, ne, ljudje so neumni, treba je zase poskrbeti in tako naprej. Res pa je, da ne reče, da je nepošten. Ne? Še to je Zoran druga, Janković je kandidiral na enih politov. To je zopet neka moralna drža. Ne? Ja. Moralne drže so različne lahko. Ne? Ni nujno, da je moralna drža. Vsi smo prijatelji, vsi smo prijazni, vsi smo super, ampak je to lahko to. Še Zoran Janković je na enih volitvah kandidiral pod sloganom pošteno. Ne? Ja, lahko se pa spomnimo, da je Pahor jasno rekel, ja, da noče biti tist moralni stebr države. Ja. Ja. Mislim, da jaz sem mu takrat dal za prav in zakaj bi pa bil predsednik moralna vertikala? Ampak ok, zdaj, Janez, če tu nadaljujemo debato, ne, se pravi, ti praviš, da je vseeno, kdo se predstavlja za moralnega, pa kdo ne. To sem hotel reči, ja, da se mi zdi, da to, kar ugotavljaš, torej, da je recimo temu predstavljanje za moralne avtoritete postalo še toliko bolj zbanalizirano, predvsem zaradi družabnih omrežij, se mi zdi, in tega, da smo res obveščeni vsako sekundo vsem. Ne? Tako kot je tudi Darko prejle namignil, kaj in kako je z pravosodnim ministrstvom. A ne? Cel kupenih takih informacij dobivamo in smo toliko razparcelirani, toliko binarno, imamo ta levo-desni sistem, da enostavno tist, kar je na levi, bomo pograbili mi konzervativci, tist, kar je na desni, bodo pograbili tist, kar so na levici in iz tega pola rata je ena taka nedefinirana zmes, kjer praktično nobena stvar ni več problematična, nobena stvar ni več slaba, nobena stvar ni več amoralna. In se mi zdi, da se predvsem to dogaja ta trenutek in v tem kontekstu je seveda tudi to, kar ugotavljate, torej razgradnje samih inštitutov teh političnih funkcij. Evo, še eno informacijo imam za vaju, namreč, da gremo na krajši premor. Tako da ne nam uid, gledalke, gledalci, se vrnemo v kratkem, ko nadaljujemo s komentiranjem, kako pošteni so naši politiki. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Darko Mršič in Janez Zupan, naša stalna komentatorja. Pogovarjamo pa se o tem, kako pošteni so slovenski politiki. Darko, Janez, predlagam, da gremo zdaj kar od primera do primera. Darko, ti si že omenil v prvem delu oddaje pravosodno ministrico, ne, doktorico Dominiko Švarc Pipan. Ona se predstavlja kot največja zagovornica pravne države, človekovih pravic, vladavine prava in tako naprej. A je za njo problem, če bi se recimo izkazalo to, kar si ti zdaj tako rekoč premierno, ne, razložil danes v naši vdaji, da pač je tam nekaj SP, nekega njega bivšega sodelavca, prijatelja, preko katerega pač naj bi on posloval z državo. Misliš, da bi to utegnala biti za njo težava, če bi se izkazalo, da gre tu zade za kake nepoštene posle? Pa, če bi bila težava, pri kom bi bila težava? Misliš, da bi pač predsednik vlade na kaj tazga odreagiral, bi opozicija odreagirala z interpelacijo? Vemo, ravno kar smo imeli dve interpelacije, ne? Ampak se mi zdi, sta bile bolj tako brez barve, vonja in okusa. Kaj lahko pričakujemo po tvoje? Jaz mislim, če bi prišlo do interpelacije, da bi bilo ravno tako popolnoma izguba časa. Zdaj pa, če bi kdo lahko to pograbil za svoj interes, bi mogoče v nekem spopadu znotraj koalicije, recimo. Če bi prišlo do tega nekega momentuma, da je potreben nek umirjanje SD-a ali, ne vem, kakršnekoli konsolidacija nekih razmer znotraj koalicije, bi recimo lahko največja vladna stranka to uporabila. Sicer dvomim, ker se mi zdi že tam v kampanji, pa v tistem delu po kampanji, da je bila izredno blizu Golobovi Svobodi,
nekako tako kot Stojmenova Duhke, potem tudi iz kvote Svobode postala ministrica, kljub temu, da je kandidirala na listi socialnih demokratov. Zdaj neka širša javnost, pa dvomam, da bi to pograbila tako, kot bi morala, ker pač očitno tudi te moralne vrednote, tudi ta neka moralna lestvica in valorizacija nekih moralnih načel je v Sloveniji tudi nekako polarizirana in dualizirana. Vsaka stran uporablja neke svoje vatle za svoje. Mislim, da je to prej tudi kolega Janez omenil. In pač recimo edino nekako vidim, da bi prišlo do neke realizacije neke kazni ali kakorkoli kaznovanja tega v primeru, da bi prišlo do nekih konfliktov znotraj koalicije in bi bilo to uporabljeno kot orožje proti socialnim demokratom. Janez, kakšen vtis pri tebi zbuja ministrica Dominika Švarc-Pipan? Kako je ti dojemaš? Ti pač ne verjameš na besedo, recimo se ti zdi zaupanja vredna, se ti zdi, da res spoštuje pač pravna načela človekove pravice, da visoko ceni pač osebno moralo? Moram priznati, da malo slab poznam njeno preteklo udejstvovanje, pa tudi zdaj se mi zdi, da se ni toliko pojavljala, še najbolj smo jo seveda spoznali tako direktno takrat, ko je tista roka umankala. Ja, ko Janši ni htela dati roke. Tako, ja. Tako. Kaj pa recimo na to praviš, ne? To, da se ni htela rokovati? A misliš, da je to, ki se ustrašila Janši, ko ga je videla, ali da je to bilo načrtno narejeno? Ko se ti zdi? Težko bi rekel. Zdi se mi, da je en tak... Je to najbrž kar težko narediti, no? Tako da je mogla kar ena taka res zavestna odločitev biti, da ne da roke. Zdaj, kaj so pa prav razlogi, zakaj ni dala, pa res težko ugibam. Verjamem, da ji je mogoče lahko celo žal bilo pol, glede na to, da so jo opozarjali na to, da to se pa vse ne dela in da to nekako ni neka politična kultura, kljub vsemu. Tako da se mi zdi, da je pa res, da zelo težko ocenjujem jo, ker jo preslabo poznam, se mi zdi, da se je premalo glašala kot taka in da premalo tudi poznamo njo kot neko tako predministrsko osebnost. No? Tako da je vsaj jaz. No? Zato imamo Darka v vdaje, on to boljš pozna. Darko, zdaj, Dominika Švarc-Pipan nekak na volitvah in ne gre, tudi na strankarskih volitvah in ne gre, ne, je poražena, čelo zdaj, ko je kot ministrica kandidirala za podpredsednico stranke, ni bila izvoljena, ne, namesto nje je bila izvoljena, mislim, generalna sekretarka ženskega foruma SD, ki po moje za njo izven SD-a ni še nihče prej slišal, ampak po drugi strani pa, kot si že ti omenil, premier Golob si jo pa zelo želo na mesto pravosodne ministrice. Ti misliš, da nje je škodilo to, da ni dala Janši roke, ali da je mogoče to celo točke prineslo? Na volitvah očitno ne, ampak vse vidimo, ne? Tudi Alenka Bratušek pa Marjan Šarec sta na volitvah pogorela, pa sta zdaj ministra, no, Alenka še čaka, ne, na to spremembo zakona o vladi, ampak je predvideno, da bo ministrica, mogoče celo podpredsednica vlade, Šarc to že je. Kako ti to komentiraš? Ja, glej, recimo, kolega Janez je rekel, da bolj slabo pozna njeno pot predministrsko in to je odraz tega, to je odraz njenega uspona znotraj strankarskega, ekstremno hitrega, kar je začudilo marsikoga v SD-ju. Ona se je takrat javno profilirala kot neka mednarodna strokovnjakinja za mednarodno pravo in dejansko, če gremo nazaj, predvsem v tistem konfliktu s Hrvaško, odprtimi temami od meje do terana in karkoli je že bilo aktualnega svoj čas. Ja, in tak Miro Cerar je bila za zunanje. Tako, ampak zunanje, če vidimo vse, kar je predlagala, vse, kar je napovedovala, se je zgodilo obratno. Potem ta njen nenaden pojav na listi socialnih demokratov je takrat sicer v težkem nekako okraju na Koroškem, je pa vseeno i nekako znotraj stranke uspelo priti na neke pozicije, kasneje tudi na državno sekretarko. Zdaj, jaz mislim, da je tudi to en odraz osebnosti. To, kar smo na začetku oddaje govorili, pač mogoče ljudje, ki so z neko tradicijo v stranki, pa z nekim korakom, korak po korak prihajali od nekih forumov, od nekih angažmajev na lokalnem nivoju, ne rado gledajo na take hitre in povzpetnike, komovčarje. To se odraža potem tudi na tem, da
recimo take informacije pride v javnost, kot smo jo danes tu lahko povedali, ker so enostavno ljudje, ki imajo nekako kilometrino v stranki, pa so vendarle tudi po pripričanju socialdemokrati zelo jezni na take, na take člane. Po drugi strani pa ja, zdaj Dominika Švarc Pipan in ta njen nekak zbližanje z gibanjem Svoboda, to sem jaz opazil v njenih javnih istopih, v njihovih nekak tistih predkoalicijskih dogovorih in koalicijskih dogovorih in mislim, da bi v vsakem primeru ona postala ministrica, tudi če jo znotraj SD ne bi postavili, je pa tudi pomenljivo to, da je pač na pred kratkim izvedenem kongresu izgubila za podpredsednico stranke. Zdaj, Janez, če bi mene kdo vprašal, ne, kdo je pač slovenski politik, ki je najbolj drugačen od tega, kar govori, zakaj se predstavlja, bi mi najprej prišel na misel Zoran Janković. Ne. Pri njemu se mi zdi, da res se ga praktično nič ne prime. Tudi zdaj vidimo na teh lokalnih volitvah, ne. Brez zadrege ga je podprl predsednik vlade Robert Golob, brez zadrege so ga podprle pač druge stranke, koalicija tako rekoč dobro Levica ima svojo kandidatko za župana. Edinokrat tudi Nataša Pirc-Musar je mogla odgovarjati na vprašanje, zakaj jo podpira Zoran Janković. Ne. Edinokrat, ko pa recimo se mi zdi, da pač mu ni ratalo to, da bi se predstavljal za nekaj drugega kot je, je pa bilo to, kar smo za trenutek videli na ekranu, namreč ko je kandidiral na parlamentarnih volitvah, mislim, da je to zdaj dvoje volitev nazaj, pa troje že, če upoštevamo te aprilske, pod sloganom pošteno. Ne? Takrat pa ga ni prišel v parlament. Skratka, očitno so volivci rekli, pač preveč je vseeno preveč. Zdaj, a misliš, da to bi danes, če bi danes recimo Zoran Janković imel volilni slogan pošteno, da bi se mu to še maščevalo, ali smo že tako postali benevolentni pa pač imuni na te stvari, da bi samo zamahnil z roko? Jaz mislim, da precej zamahamo z roko itak, ne glede na to, kaj odzadej z Jankovićem piše. Mislim, da je dovolj nekih afer, dovolj nekih indicev, dovolj nekih stvari, ki umažejo ugled takega politika, kot je Zoran Janković. In zgodi se pa nič. Ne? Še več predvolilne ankete kažejo seveda zopet na visoko podporo Zorana Jankovića. Tukaj se gre spet za to sprego, ki mora na vsak način vladati, ki mora na vsak način biti v vrhu, ki mora na vsak način svoje interese udejaniti preko nekih mehanizmov, ki jih država omogoča, ki so v državi, ki v državi obstajajo. Tukaj se gre seveda po drugi strani pa potem za totalno degradacijo teh funkcij in funkcije županstva in funkcije politika kot takega, ker seveda ljudje sicer lahko sprejmejo to in lahko ga volijo, kot lahko zamahnejo z roko pa rečejo, ah, se to ni nič, ali pa rečejo, ok, se je res, da je tako, ampak še vedno je toliko boljšega, da je to še vedno smiselno voliti recimo Zorana Jankovića, ampak po drugi strani pa na tem mogoče nezavednem prihaja do resne degradacije teh inštitutov političnih, torej v smislu tega, ne vem, če gremo recimo na Natašo Pirc-Musar, ne, ona reče, da jo recimo ne zanima oziroma jo ne zanima, kaj njen mož počne, se ne pogovarjata o tem, seveda po volitvah njen mož reče, da sta si zelo blizu, da se veliko pogovarjata in da se vse povesta. Samo v drugih stvareh. Vprašanje v kakšnih stvareh, ampak če normalen zakon pač funkcionira tako in verjamem, upam, da imate relativno normalen zakon, mislim normalen pač v nekih teh, recimo temu, normalnih okvirih. Tradicionalni zakon si hvala reči, ti malo pomagaj. Gre se pa za to, ne, da ko ti rečeš, recimo, ne, ja, jaz sem, ne, ko dviguješ loparčke in te vprašajo, ali si za zvišanje davkov in dvigneš loparček, jaz sem za zvišanje davkov, potem je pa avto, družinska, družinska, kako se temu reče, zaklad, Maserati napisan oziroma registriran nekje v tujini, menda, seveda lahko ljudje rečejo, ma se to ni nič, ne? Po drugi strani pa vsakega normalnega človeka se to dotakne in ne, si reče sam... Zato je po moje ona za povišenje davko, ko ona itak ne plačuje teh višjih davkov. Ne, se to sem hotel reči, ne? Da niti ni pomembno, kaj Nataša Pirc-Musar govori, a ne? Toliko zlo. A ne?
v smislu tega, ne se meni vse enama Nataša Pirc Musar Maserati ali ma Ferrari ali ma Lamborghini, naj jih ima, ne? Ampak ko rečeš, da si hkrati za povišanje davkov, pa da si hkrati za to, da se v tujini avtomobili registrirajo, s tem nam navadnim državljanom sporočaš, da je super v tej vd davke, ne? Da če imaš doma nekega mojstra, ki ti pride popraviti vodovod, da mu plačaš na roko, da ne boš plačal davka, da se izogneš temu, da optimiziraš svoje davke na nek način. Ne? Kljub temu, da je to mogoče, mislim, da je to kaznivo dejanje recimo v nekem smislu, ampak mi navadni državljani ne znamo tako dobro optimizirati, kot zna Nataša Pirc Musar in potem optimiziramo na tiste načine, na katere lahko. To je logična posledica tega, kar se dogaja, da se torej, besede ne skladajo z dejanji politika. Ne? Se mi zdi, da smo v tem smislu res padli na izpitu in da se nam ne obeta nič dobrega, ker se mi zdi, da je vedno slabše tudi z ostalimi ekscesi, ki jih potem lahko še kasneje majčkan se dotaknemo. Naprimer, mogoče bi še tega omenil. No, recimo, na televizijski oddaji Miha Kordiš z veseljem pove, da on pa ne obeša slovenske zastave, ampak da obeša pa tisto rdečo za 1. maja, recimo. Mislim, meni se zdi to taka degradacija neke politične funkcije, neke državotvornosti, in če ljudje mislijo, da take stvari ne povzročajo nekih posledic, se seveda pošteno motijo. Ne? Tako da se mi zdi, da je to nek indic tega, da gre res dejansko v zadnjih letih sploh za nek padec v neko luknjo, iz katere se bomo precej težko po mojem zolekali. Ja, to je res čudno, ne? Da poslanc pa kandidat za predsednika države reče, da ne izobeša zastave te iste države. Ne, zamislil si, da bi recimo avstrijski kandidat za predsednika rekel, ne obešam avstrijske, obešam pa sovjetsko recimo. Tega ali pa ne vem. To si težko zamislim. Ampak Darko, koliko je recimo so te nižji standardi povezani tudi s to poplavo novih obrazov v politiki? Ne? Vemo, v Sloveniji, to ni samo slovenska posebnost, ampak v Sloveniji smo mogoče kar evropski, če še ne svetovni prvaki v tem, posebej zdaj ta hip, ne, ko imamo po izvolitvi Nataše Pirc Musar na vseh treh ključnih funkcijah v državi, v bistvu politika v narekovajih novih obrazov, ne, dve političarke in pa predsednika vlade Roberta Goloba. Koliko ti misliš, da so ti standardi v politiki padli, ko so se taki ljudje, se pravi ljudje, ki kandidirajo z neke pozicije moči, z neke ekonomske moči, ne, v bistvu zato, ker lahko in z lastnim denarjem praktično pride do funkcije, koliko so ti nižji standardi povezani z njim? Ja, vsekakor. Zdaj, če se vrneva na tisto sliko Jankoviča in njegov slogan pošteno, ja. Ko si rekel, omenil, da takrat mu celo ni uspelo. Ni mu uspelo zato, ker je imel ta nek krog, ki sicer podpira te derivate bivše LDS, nekega drugega kandidata. Verjamem pa, če bi bil takrat Zoran Janković njihov izbranec, da bi vsekakor zmagal ali pa bil drugi, a ne? In bi nekako bil ta lider na tej pregovorni levi sredini. In, ja, slogan gor dol, kot je tudi Janez rekel. Jaz mislim, da je vsekakor veliko vpliva na to naš nek zdaj že neka politična kultura novih obrazov in formiranja ad hoc strank. Čeprav so se v Gibanju Svoboda, kolikor sem slišal, hvalili z nekim konceptom dvojnega preverjanja oziroma nekih priporočil dveh oseb, da bi lahko prišel v ta ožji krog, čeprav pa že vidimo, da so nekateri kandidati, recimo predvsem zdaj na lokalnih volitvah, kjer se že mreža širi in kjer že težko najdeš tistih 80, od katerih si imel mogoče 40 iz svojega kroga, Ljubljane, ne vem, svojih poslovnih navez. Zdaj, ko gre pa na lokalnih volitvah, ko je pa treba nabrati kandidate, kjer so angažirani, se pa že kaže, da imajo osebe, ki so kompromitirane tako ali drugače in vsekakor posledica tega je, da nekako politika naša ni profesionalizirana, da so te ad hoc stranke take kot so in da nekak ta ena figura, osebnost potegne rezultat, za vse ostalo je pa popolnoma nepomembno. Recimo, če ti v mojem kraju voliš za osebo, ki jo nikoli videl, nisi verjetno, če napišeš Miki Miška,
nobenemu nekdo bo volil samo Roberta Goloba ali pa preteklosti Marjana Šarca, Mira Cerarja, popolnoma nepomembno je, kdo bo poslanec, recimo tej neki populaciji, ki konstantno zagrabi za ta nek nov obraz in do tega prihaja potem ta negativna selekcija in na koncu, ne vem, če se ozrem okoli sebe, me nekako že zanima, kdo bo v naslednjem krogu oziroma na naslednjih parlamentarnih volitvah, recimo kandidat v mojem volilnem okraju, ker počasi bazen že prazni, recimo nekih ljudi, ki bi radi bili politično angažirani. Res je pa tudi to, da je neka gospodarska stabilnost taka, da ljudje dejansko dobro zaslužijo v svojih podjetjih, da je nek privatni sektor zelo močan in da je tudi to po moje posledica, da se nekako uspešni ljudje ne angažirajo v politiki, nočejo pač nekako kompromitirati svojega obraza, vidimo, kako hitro prije do tega, da si nekako markiran in obeležen zaradi pripadnosti neki stranki ali nekemu gibanju in se razume, da neki ljudje oziroma veliko njih niso pripravljeni se angažirati v politiki. Če dovoljaš to, kar je Darko rekel, se mi zdi precej pomembno, torej, da zgubljamo neko profesionalizacijo politično, a ne? Ampak po drugi strani pa to, kar si ti rekel, se mi pa ne zdi toliko problematično samo po sebi, torej, da neki ljudje z neke pozicije moči ali pa neki bogataši ali pa ne vem, kdo prihaja v te izbore, a ne? Vse to je načeloma, s tem ni nič narobe. Narobe je pa to, da seveda to v veliki meri, sploh v slovenskem političnem prostoru, pa seveda tudi v svetovnem, za sabo prinaša zelo koruptivne težnje. Ne? Torej, to je problematično. Torej, ne toliko, da je nekdo bogat, pa da hoče biti politik, pa mogoče celo nekaj dobrega narediti za to, ampak da hoče politiko izkoristiti za neke svoje osebnostne, recimo temu lahko bi celo rekel primankljaje. No? A ne? Sej to, da prihajajo v politične kroge osebe, ki imajo nekako zelo razvito to temno triado osebnosti, torej narcisizem, psihopatije, pa makiavelizem, se mi zdi precej slabo v trenutnem stanju, upam pa, da se bo kaj spremenilo tudi na tem področju. Koliko daleč smo po vajnem mnenju od tega, ti si rekel, Janez, v prvem delu daje, ne, da ni še bilo politika, ki bi zase rekel, da je nepošten. Koliko daleč smo recimo od tega? Zdaj, če potegnemo počas črto po tem, kar smo se pogovarjali, očitno res poštenje pač ni več faktor, ki bi vplival na volilno izbiro ljudi. Koliko daleč smo od tega, da bo prišel nekdo pa bo rekel, lejte, jaz se pa znajdem, ne? Če kaj pade z kamiona, poberem, znajte se še vi, da se tako je prav, ne? Država itak je tle samo zato, da nas maltretira, da nam pobira denar. Smo daleč od tega po vajnem mnenju, bi to vse bilo preveč, bi šlo to preko mere, ali je to samo še vprašanje časa? Če smem jaz reči, mogoče smo v neki umestni fazi, a ne? Ne vem, če verjetno se zelo dobro spremljaš, pa veliko spremljaš te stvari. Pa Robertu Golobu poštenje ali pa kakšne take zelo leteče zadeve niso bile več na spisku tistega, kar bi on govor, vsaj jaz nisem opazil tega. Ne? Bila je zelo podarjena ta svoboda in se mi zdi, da ta svoboda, o kateri govorimo in o kateri razpravljamo v javnem diskurzu, je znamenje tega, da nas dejansko mogoče celo to čaka. Torej, smo svobodni, zato smo lahko tudi taki, pa taki, pa taki, puste nas, ni nič narobe z nami v tem smislu. Jaz se strinjam. Vsekakor je ta neko obdobje korone, kjer so ljudje in določeni politiki izkoristili to situacijo za ravno to fokusiranje na svobodo. Prišlo do tega, da ni neke velike razlike med temi ključnimi sporočili v kampanji med recimo Zoranom Stevanovićem in pa premijerjem Golobom. Sicer premijer Golob malo v boljši formi zapakirano in z nekim backgroundom ter podporo medijev, ampak ja, popolnoma nepomembno je več in mislim, da bo prišel do tega trenutka sploh glede na vse te, na vsa ta gibanja tudi nekih novih pristopov političnega marketinga, se vse bolj zdi, da je nek šov, ta kampanja politična postaja nek šov in v šovu pač včasih tudi neko barabo
je dobro imeti, ki je mogoče odkrito baraba, je pa uspešna v svojem delovanju. Recimo, in ljudje pač na koncu s tisto, ne vem, če se vrnemo na tist slogan, nek romantiziran slogan iz Jugoslavije, ti to je krav ali je dal. In če bomo tukaj nekoga dobili, ki se bo predstavljal kot Robin Hood, bo pač Robin Hood in bo popolnoma nepomembno, komu je vzel, važno je, da da raj. Kruha in igr. Ste si, mene to še zmerno fascinira, no? Tako da bi rad slišal še vajno mnenje. Ste si videli, kdaj predstavljala prej, da bo recimo favoritka tega anti-Janša tabora, leve sredine, levice, kakorkoli že hočeta, v Sloveniji na predsedniških volitvah v drugem krogu oseba, ki bo recimo najtesnejša sodelavka Darka Horvata, največjega našega privatizacijskega pač bogatuna, ne, tajkuna, če hočeta, ki bo mirno razlagala sicer par let nazaj, da pač ona je tam imela najvišjo plačo v tej njegovi firmi aktiva, da je pač ona ga spoštuje, da on je pač naredil, kar je naredil in da se moramo v Sloveniji navaditi, da imamo tudi bogate ljudi in se ne preveč sprašovati, če poenostavim, kako so do tega bogatstva prišli. Ste vidva mislila, da bomo mi kdaj prišli v tako situacijo? Ja, poglej, lih tale stavk, on je finančni genij in naredil je to, kar je naredil. Ja. Super, torej genij si, če ti uspe na kanc spraviti verižno masovno podjetja, ki so v nekih lokalnih okoljih držala socialni mir. Marsikatera slovenska občina je v tistih letih od 2009 do 2011, 2012, 2013 v tisti krizi doživela totalne socialne zlome, po 500 tisoč ljudi je ostajalo na cestah. Ta podjetja, mreže teh podjetij pa so kupovale nepremičnine, na katerih danes rastejo mogoče bloki stanovanja, vile ali pa so razparcelirana za manjša podjetja. In žalostno je, da ravno te ljudje, ki so mogoče 10-15 let nazaj trpeli v tisti največji krizi, medtem ko so po drugi strani te služili, verjetno ravno v veliki večini volijo ali so volili Natašo Pirc Musar iz neke svoje pozicije tradicionalnih delavskih družin, tradicionalnega delavskega gibanja. In žalostno je pač, da skozi neke medije ni problem ustvariti nekoga kot socialno čutečega, mogoče če dvakrat zamaha z mavrično zastavico in se postavi v bran človekovim pravicam, čigave te človekove pravice naj bi bile, verjetno v prvi vrsti migrantov pa nekih marginalnih skupin. Ja. Človekove pravice teh delavcev, ki pa mogoče še danes niso izplačani iz teh malverzacijskih poslov, iz teh privatizacijskih in takih poslov, pa pač njihova človekova ali pravna ali druga varnost več ni pomembna in ja, se pokaže vzorec, da je marsikdo od teh ljudi volil, ker je pač taka slika ustvarjena. Ja, samo to bi še rekel, da ne... V dveh stavkih, Janis. Ja, samo to bi še rekel, da ne samo, da si to bi težko predstavljal, celo najbolj težko bi si človek pravzaprav predstavljal, da tako, recimo, robni levičarji so celo navijali za to, da bi bila recimo Nataša Pirc Musar, predsednica, se mi zdi, da je to še bolj neverjetno in da, ja, tako da. Ja, neverjetne stvari se dogajajo, ampak mi smo tu zato, da se o tem pogovarjamo in vam damo tudi kakšno kost za gledanje. Za danes Darko Mršič, Janez Zupa, najlepša hvala za vajene komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, kako pošteni so naši politiki, že 795. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, kako se bo razpletla bitka za Domžale. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.